A brado sam pustio, znaš, zbog umetničkog utiska. Znači, za koju si najviše muški mali koru zadaš je umjetnički utisak htjela ovo? Ček. O, hvala, kuhi. Čenki, meni tako vrijedno. Ja, veš, vrtnica je preveć, ali po nju premalo, pa... Povranče. Pravzaprav praznujete 30 let svojega ustvarjanja, tako na področju kiparjenja, ne kot na področju pesnenja, bi človek rekel. Kako se pravzaprav vse skupaj začelo, oziroma kaj vam to pomeni? Kako je se začelo? To niti ne bi vedel, ker v bistvu od samega otroštva to delam. Prvo razstavo pa sem imel pred 30 leti. Gre skupaj, ker se dopolnjuje. Kiparstvo se dopolnjuje s slikarstvom, fotografija se dopolnjuje s slikarstvom, poezija pa v bistvu prožema i eno, i drugo, i tretje. Ampak kaj je tisto, kar je na prvem mestu? Na prvom mestu sem jaz. Nima prioritete. Včasih delam eno malo več, drugo malo manj, ampak ni prvog mesta, pa tretje. Na katera svoja kiparska dela ste recimo najbolj ponosni? Na portrete pa malo plastiko. Konkretno recimo katere? Nimam recimo eno skulpturo, ki mi je najdraža. Pa niti imen ne dajem, tak da niti ne bi mogel povedati. Kdaj recimo nastajajo vaša umetniška dela? Različno. Fotografije, ko se kaj dogaja po mestu, v mestu, izvan mesta, včasih po naravi, na sprehodih. Poezija tudi na sprehodih, včasih dosti, največkrat na sprehodih. Kiparstvo pa, ko imam kako dobro idejo, pa se sednim, ali pa sliko tudi. Običajno vas v mestu vidimo na kolesu. To mi je rekreacija, prevozno sredstvo i vse. Kako pa so vas v bistvu sprejeli Mariborčani? Kako ste se uživeli v Maribor? Pa jaz mislim, da so me dobro sprejeli. Vse su izuzetke, ampak tisto su res izuzetke. Tak da, kulturni Mariborčani pa su me sprejeli tak mesec, kot da sem njihov. Ravno Maribor. In od kje? Prišel sem iz občine Bijeljine, Bosne i Hercegovine. Maribor zato, ker sem vedel, da se tamo lahko dobije posao, služba. In ker sem imel poklic kovinostrugara, sem prišel delati kot kovinostrugar. Ampak kako potem iz tega v umetnost? Kovinarstvo je tudi ena vrsta, recimo, povezava z umetnostjo. Moraš imati predstavu prostora, moraš znati tehnično risanje, moraš marsikaj vedeti, ki je... ima veze tudi z umetnostjo, s prostorom, precej s prostorom. Zdaj ste praznovali pravzaprav 30 let svojega ustvarjanja, kako naprej? Naprej po starem. Nič kaj posebnega, po starem. Počasi pa bomo nekamo že prišli. Ob tem, da ste spretni z rokami, ko ustvarjate recimo slike in kipe, pišete tudi poezijo. Kako se je pa to začelo? To je že začelo v osnovni šoli. Potem v srednji šoli sem malo bolj intenzivno, tiste zaljubljenost, pa ljubljezenske. Potem sem vmes kako tu malo bolj, tak da sem vedno bolj napredoval, bolj se razvijal. In sem pred 5-6 leti, malo več sem se odločil, da bi kar izdal. In sem do zdaj izdal 5 knjig. Kaj imaš to v roki? Jaz sem te sicer nekoč že videla... Kukija smo vidivali na Mariborskih ulicah z enim našim črnim vranom. Zdaj pa imaš nekaj novega pernatega prijatelja. Kdo je to? Da, to je moj ptič, ptičurna kori. On je tu zbog mene što imam tremu, pa se ne plašim previše kad vam pročitao moju pesme.